Ja, mislim, da ne samo v tej sezoni, mislim, da v zgodovini kluba. Zelo zamerim svojim igralkam na samem odnosu, pristopu v prvem polčasu, kjer smo dovolili ekipi Čelika, da z lahkoto prihajajo do drugih, tretjih ali celo četrtih akcij, da imajo 25 skokov več kot mi v prvem polčasu. Mislim, da res katastrofalna reakcija in pa dekoncentracija. V prvem polčasu, v drugem polčasu smo se nekako pobrali, so se punce nekako prišle k sebi in sigurno smo pokazali, da vsaj znamo igrati košarko in na koncu zgubili z veliko razliko. Četrtek, domača liga, slovenske Konjice. Mi smo v zelo težki situaciji. Mi smo v situaciji, kjer igramo s petimi, šestimi ali sedmimi igralkami. Enostavno imamo velike probleme s poškodbami in za nas je vsaka tekma, kot da igramo Euroligo, tako da tudi tej tekmi upam, da bomo pristopili korektno in pa upam, da nekako upravičimo vlogo favorita na četrtkovi tekmi. Potem pot v Vršac, ki bo vaš naslednji tekmec v Jadranski ligi? Sigurno, tako kot sem rekel, vsaka tekma je za nas, kot bi igrali Euroligo, tudi na to tekmo se bomo pripravili, kaj bo iz tega se bomo videli. Sigurno pa, da niti slučajno ne bom dovolil, da se še enkrat ponovi takšen pristop, ko se je zgodil danes v prvem polčasu. Na klubi ste imeli kar 6 igralk v civilu, kako je z njihovimi poškodbami, kako potekajo rehabilitacije, kdaj lahko katero izmed njih pričakujemo spet na parketu? Gajić, Macuro lahko pričakujemo po novem letu, tudi Kugonić je tukaj. Sigurno, da ne vemo v tem trenutku, kaj se dogaja z Almo Potočnik, upamo v naslednjih dneh, da bomo dobili neko diagnozo. Sigurno nam manjka v rotaciji, tako da imamo velike probleme, vendar upam, da se nekako po novem letu skompletiramo in poskušamo odigrati korektno do samega konca slovenske lige.